Naj vas spomnimo še na nekaj zanimivih člankov z našega zavihka na MMC-ju. Pripravili smo nabor napovedanih avtomobilskih novosti za leto 2018. Leto z novimi serijskimi modeli zagotovo ne bo tako bogato, kot je bilo minulo, a očitno bo letos v znamenju prenove spodnjega razreda. Glavna zvezda tega leta bo namreč nova generacija Forda Focusa, a pomp ob začetku prodaje bodo kratile nove generacije Mazde 3, Kia Ceed, Mercedesa A, marsikomu pa bo izračun pokazal, da je že zrel za električni avto, kot na primer nova druga generacija Nissana Leafa. Ob tem naj mimogrede dodamo, da bo v prihodnjem letu v Slovenijo zapeljalo vsaj 12 novih vozil z baterijami za pogon. Na račun bodo prišli tudi tisti premožnejši, prihaja novi Touareg in Audi A7, slednjega bomo vozili še pred začetkom pomladi. Na MMC-ju smo pisali tudi o tem, da so veliki avtomobilski proizvajalci Slovenijo še enkrat zaobšli. BMW bo recimo svoj poligon za testiranje samovozečih avtov raje zgradil na Češkem, Tesla pa je pot iskanja lokacije nove tovarne podaljšala do Madžarske. Spomnimo vas tudi na zgodbo o Formuli 1 izpred 50 let, v ta stari šport se namreč vračata Alfa Romeo in Maserati. Imamo tudi kar nekaj korporativnih novic. PSA s pridruženim Oplom pospešeno išče načine za mehko odpuščanje v Vauxhallu. Hkrati pa Francozom dobro uspeva posel s kombiji, povečujejo proizvodnjo le-teh. Kitajski Geely se očitno ozira po novih področjih, potem ko je Volvo že močno poživil, zdaj začenja pridobivati veljavo tudi v Volvo Trucks. Začenja z 8%. In ni mu dovolj, da z nakupom podjetja London Electric Vehicle Company pravzaprav elektrificira Veliko Britanijo. Po novem od tega proizvajalca londonskih taksijev, katerega vodenje so zaupali nekdanjemu prvemu možu Opla, Karlu Petru Fosterju, Kitajci pričakujejo, da bodo londonske taksije vkomponirali še v kako drugo svetovno metropolo. Medtem se krepijo novodobni taksiji. O tistih, ki vozijo brez taksista, bomo bolj na dolgo govorili v prihodnji oddaji. Tokrat naj vas seznanimo predvsem s tem, da Uber, sovražnik sindikalistov in dacarjev, v Evropi dobiva vse močnejšo konkurenco. Enega od njih, podjetje MyTaxi, je nedavno finančno prevzel celo Mercedes-Benz, torej najboljši prijatelj mnogih nemških taksistov. In potem, ko je Toyota dizle umaknila iz ponudbe modela CHR, je zdaj v Italiji dizelske motorje umaknila kar iz celotne palete vozil. Hkrati pa analitiki napovedujejo, da se bo padanje prodaje dizelskih avtov v letu 2018 upočasnilo. To sicer vseeno pomeni, da je v Franciji delež dizlov že padel pod 50%. In če smo mi pri izbiranju slovenskega avta leta glasovali po mnogih kriterijih, pa je Euro NCAP varen avto leta določil po zgolj enem kriteriju – varnosti. In najbolj varen avto leta 2018 je Volvo XC60.